polovici februarja so za dijake zaključnih letnikov srednjih šol po vsej Sloveniji potekali informativni dnevi. Visokošolski zavodi v Ljubljani so pričakovali obisk od 10 do 12 tisoč študentov, v Mariboru pa okoli 7 tisoč. Študentske organizacije so poskrbele za pomoč na vsakem koraku, ponekod pa so bili za obiskovalce organizirani tudi brezplačni avtobusni prevozi. Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo za naslednje šolsko leto predvideva skoraj 22.500 vpisnih mest, kar je več kot 2200 mest manj kot v preteklem letu. Vpisna mesta se bodo v primerjavi z lani zmanjšala na vseh študijskih področjih, najbolj na področju naravoslovja in družbenih ved. Na Fakulteti za računalništvo in informatiko upajo, da so na informativnih dnevih za ta študij navdušili čim več bodočih študentov. Zato so za njih pripravili tudi predstavitev robotkov, ki so jih študenti sestavili sami, obiskovalci pa so lahko z njimi tudi tekmovali v premagovanju ovir na poligonu. Naši študentje nam pomagajo pri predstavitvi študija, pokažejo pač, s čim se ukvarjajo v prostem času, se pravi, poleg študija imajo tudi druge stvari, s tem, da dosti raziskujejo, mogoče ena izmed stvari, ki je za poudariti, je Robo Liga Free, se pravi, študenti dobijo prvih letnikov oziroma vseh letnikov, dobijo za izziv, v letošnjem letu je bilo to sestaviti robotka na 2 kolesih in pač mora sam loviti ravnotežje, s tem, da mora čez vse ovire priti na cilj. To smo tudi pokazali v avli, tako da so v bistvu lahko obiskovalci prišli pa si malo pogledali zabavno plat računalništva. Kot diplomanti naše fakultete se lahko zaposlijo v slovenskih podjetjih. Poleg tega pa, če jih zanima potovanje oziroma če želijo spoznati svet, je naš kader zelo iskan tudi po svetu, tako da se ponuja kar nekaj priložnosti, v bistvu, lahko tudi kot študenti to izkusijo potovanje oziroma izkusijo tujino preko mednarodnih izmenjav, lahko pa tudi potem kot diplomanti se zaposlijo kje v tujini, čeprav rajš vidimo, da se pač selijo te v Sloveniji. V fakulteti ni dolg čas, vedno se kaj dogaja, se pravi, če fakulteta ne organizira kakšnih dogodkov, poskrbi za dogodke študentski svet, poleg študentskega sveta pa za v bistvu ob študijske dejavnosti poskrbi še študentska organizacija, ki zanimira študente, ponuja še kakšno dodatno izobraževanje zanimiva, se pravi, kakšno Photoshop ali pa osnove fotografije. Pa v bistvu se prilagaja željam študentov, se pravi, če študenti že izražajo želje, da bi nekaj počeli drugačnega, poleg športnih aktivnosti lahko še kakšno izobraževanje ali pa kaj podobnega. Bodočim študentom na Fakulteti za računalništvo in informatiko tako obljubljajo, da jim nikoli ne bo dolg čas, saj se računalništvo razvija hitreje kot katerakoli druga veda ali tehnologija. Prodekani pa so na informativnem sestanku povedali, da staršev ne rabi skrbeti nezaposlenost njihovih otrok, ampak naj jih raje skrbi, da bodo službo dobili še prehitro. Torej, na informativnih dnevih želimo nekako študente informirati o naših študijih in jih predvsem prepričati, da je računalništvo in informatiko trenutno zelo dobra izbira za študij, za poklic naprej. Predvsem pa nekje od zadaj želimo pridobiti najboljše študente. Torej, vse fakultete se trudimo, da bi dobile boljše študente, ker je z njimi lepo delati, ker tudi izplen potem večji, veliko se naučijo in tako naprej. Tako da mi pričakujemo, torej jaz sem zelo zadovoljna s tem obiskom danes na našem informativnem dnevu in pričakujemo, da bomo kot posledica tega res dobili fine, navdušene študente, ko bojo radi študirali pri nas. Kaj pa je po vašem mnenju mogoče posebnost vaša, kaj najbolj privabi študente, da bi študirali na FRIU? Torej, računalništvo je res trenutno eno od najbolj atraktivnih področij, kar jih je gotovo študente privabi sama ta zanimivost in ta silovit razvoj, ki ga je računalništvo doživlja zdaj že kar nekaj let, ampak mogoče še prav posebej zdaj, pa tudi seveda te velike možnosti zaposlitev. Torej, v računalništvu res ni stiske dobiti službo potem, ko enkrat prideš do diplome. Koliko študentov, se pravi bodočih študentov ste pričakovali, je bil obisk večji, kot ste pričakovali, ali manjši? Torej, obisk nas je res prijetno presenetil. Ni se še zgodilo, da bi naša predavalnica bila toliko premajhna kot leto za vse ljudi, ki jih je zanimal študij na naši fakulteti. Kaj pa so o informativnih dnevih in možnostih zaposlitve menili bodoči študenti? Ker me zanima fizika, že lani sem šel malo tako pogledati, zdaj sem v bistvu še 3. letnik, pol pa ne vem, zanimiv mi je tako. Elektrotehnika, pa predvsem elektrika, pa delati s takimi stvarmi, tako da sem še pol sem.
Pa računaš tudi mogoče, da so dobre možnosti za zaposlitev? Ja, možnosti za zaposlitev so super. Faktor je tako okrog 10 za prve zaposlitve in je res super. Pa ker me zanima računalništvo pa tako, no. Pa se ti zdi, da boš imela tudi dobre možnosti za zaposlitev potem kasneje? Bom videla čez par let, kako bo pa za zaposlitev. Pozdravljeni, sem Miloš, tekmovalec rolerskega kluba Ljubljana in po napornih treningih uporabljam fantastično napravo za stimulativno masažo pri rolanju najbolj obremenjenih mišičnih skupin, kot so hrbtne mišice v križu ter kolenske in stegenske mišice. SportStance je odlična naprava, ki mi poleg masaže po napornih treningih omogoča tudi treniranje mišic kjerkoli, kadar zaradi službe in ostalih obveznosti ne morem na treningu. SportStance je tako učinkovit, da imam lahko po mišično-stimulativnih programih utrujene mišice še naslednji dan.